Spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Mitja Brvar, spoštovani bivši predsednik Republike Slovenije, gospod Milan Kučan, spoštovane gospe, spoštovani gospodje. Veliko čast mi je, da vas danes vse lepo pozdravim na predstavitvi knjige dr. Ivana Kristana o osamosvajanju Slovenije, pogled iz Ljubljane in Beograda. Dr. Kristan je zaslužni profesor ustavnega prava, bil je dekan pravne fakultete v Ljubljani, rektor Univerze v Ljubljani, sodnik ustavnega sodišča Jugoslavije in v prvem mandatu po osamosvojitvi Slovenije tudi predsednik državnega sveta Republike Slovenije. Zato je še toliko bolj razumljivo, da predstavitev knjige poteka v prostorih državnega sveta Republike Slovenije. Knjiga dr. Ivana Kristana Osamosvajanje Slovenije, pogled iz Ljubljane in Beograda je delo, s katerim je avtor naredil pentljo ne samo na njegovo bogato ustavno-pravno bibliografijo, ampak tudi na njegovo celotno življenjsko delo. Knjigo začne z njegovo celotno delovno in življenjsko potjo ter nato nadaljuje z njegovim pogledom na osamosvajanje Slovenije. Avtor pri tem ugotavlja, da je ustavno-pravni vidik osamosvajanja Slovenije premalo znan, celo zanemarjen. V knjigi dr. Kristan predstavlja tudi številna druga tematska področja in institute, kot so sama odločba, parlamentarni sistem, dvodomnost, vatikanski sporazum in drugo. Vsebino knjige bom prepustil avtorju in uvodničarjem, ki bodo v nadaljevanju podrobneje predstavili posamezne dele v njej. Preden nadaljujemo, mi dovolite, da vas seznanim s potekom današnjega dogodka. Uvodnemu pozdravu predsednika državnega sveta in direktorja založbe kasneje, ki je izdala knjigo, bodo sledili uvodni referati. Poleg avtorja dr. Ivana Kristana bosta vsebini knjige spregovorila tudi dr. Božo Repe in dr. Ciril Ribičič. Po uvodnih prispevkih pa vas vse vabim k razpravi. Sedaj pa k uvodnemu pozdravu vabim predsednika državnega sveta gospoda Mitjo Brvarja. Gospod predsednik, prosim. Hvala lepa, dr. Štrus. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani prvi predsednik državnega sveta dr. Ivan Kristan, spoštovani prvi predsednik republike gospod Milan Kučan, spoštovani visoki gostje, ki ste se danes tukaj zbrali v dvorani državnega sveta, in če lahko izrazim svoje osebno mnenje, z velikim ponosom in z velikim veseljem sem nekako pred tem visokim zborom in v čast mi je, da smo se danes tukaj zbrali v dvorani državnega sveta Republike Slovenije. Če pričnemo nekako z vsem razmišljanjem o našem današnjem dogodku, bi lahko rekli, da je dr. Kristan zagotovo najboljši pristojen pričevalec in sooblikovalec jugoslovanske in slovenske novejše zgodovine v delu, ki zadeva ustavno-pravni vidik slovenske osamosvojitve. Kot je zapisal tudi sam v pričujoči monografiji, je imel kot posameznik enkraten zgodovinski privilegij, da je bil v pravem času na pravem mestu. K temu lahko dodamo, in o tem nas prepriča tudi avtorjevo razmišljanje v knjigi, ki je danes tukaj pred nami, da je dr. Kristan vselej trdno hodil po svoji lastni poti, po poti uresničevanja ustavnosti, varstva človekovih pravic, ustavne demokracije in načela pravne države. V letih pospešenega razpadanja jugoslovanske države in slovenskega osamosvajanja je ta pot zagotovo mejila na del junaštva. Dr. Kristan je kot sodnik ustavnega sodišča Jugoslavije z močjo argumentov preprečil, da bi jastrebi v Beogradu našli oprejemljivo formalno pravno opravičilo za nasilno preprečitev procesa slovenskega osamosvajanja. V očeh pretežnega dela mednarodne javnosti je zato prav po zaslugi dr. Kristana osamosvojitev potekala po ustavni poti, v okviru veljavnega pravnega reda in načela mednarodnega prava. Tudi zato Sloveniji ni bilo mogoče nikoli očitati,
da se je odcepila neustavno in nasilno. Vloga dr. Kristana pri osamosvajanju je bila pred četrt stoletja morda medijsko manj vidna in povsem neupravičeno je ostala prezrta morda vse do danes. Prav je, da ponovno poudarimo. Dr. Kristan je del bitke pri osamosvajanju izbojeval v samem osrčju zvezdne države in to na podlagi mojsterske interpretacije določb zvezdne ustave, ki je predstavljala temelj delovanja bivšega jugoslovanske države in sistema. Notranjo moč za vztrajanje v težki ustavnopravni bitki je dr. Kristan črpal tudi iz predpostavke, da gre temelj slovenske državnosti vendarle iskati že v avnojski jugoslovanski federaciji v proklamirani pravici do samoodločbe. Ključno seveda z pravico odcepitve. Ob današnji priložnosti pa bi rad še posebej poudaril, da se je dr. Kristan v svoji bogati strokovni, znanstveni in politični karieri ni izkazal le kot odličen teoretik in praktik ustavnega prava, temveč je na samem začetku slovenske državnosti zaoral ledino v delovanju in uveljavljanju Državnega sveta Republike Slovenije. Kot prvi predsednik Državnega sveta je imel priložnost, da je svojo bogato in poglobljeno znanje o parlamentarnih sistemih udejanil skozi Državni svet Republike Slovenije. Že na samem začetku se je neomajno postavil v bran dvodobnosti slovenskega parlamentarnega sistema. Zagovarjal je prepričanje o dveh temeljnih izkušnjah specifičnosti dvodobnosti v Sloveniji. In sicer, da drugi dom ne sme biti kopija prvega, še posebej, kar se tiče njegovega odnosa do političnih strank, ter da mora drugi dom odražati pluralistično strukturo družbe, ki daje možnosti za utrjevanje demokratičnih procesov. Dr. Kristan se je v vlogi prvega predsednika Državnega sveta izkazal za izkušenega, odkritega in modrega državnika, ki je Državni svet utrdil v vlogi nosilca mehanizma zavor in ravnovesja znotraj dvodobnega parlamenta. S kulturo dialoga, znanjem in dejavnostjo je stkal mnoge vezi v slovenskem političnem prostoru in tudi zunaj njega. Svojo vpetostjo v mednarodno ustavno pravno okolje pa je izkušnje Državnega sveta uspešno predstavil širši mednarodni skupnosti in na ta način utrjeval prepoznavnost Slovenije v tujini. Za vse te zasluge je Državni svet leta 2002 profesorju dr. Ivanu Kristanu podelil tudi posebno priznanje Državnega sveta Republike Slovenije. Ob tem naj povem, da proces utrjevanja vloge Državnega sveta Republike Slovenije še ni končan. Drugi dom je še vedno hvaležna tema za potrebe dnevne politike in dostikrat tudi njena neprijetna vest. Zato je nujno treba dokončati, sprejeti dejstvo o dvodobnosti slovenskega parlamenta, ki ga v svoji odločbi določa tudi ustavno sodišče iz leta 2008. Moja osebna želja in pa seveda želja vseh svetnikov tega sklica je, da se to zgodi čim prej. Hvala lepa za pozornost. Hvala predsedniku Državnega sveta za uvodne misli. Knjigo je izdala založba Gospodarski vestnik in današnja predstavitev poteka v sodelovanju Državnega sveta z založbo. Zato k nekaj uvodnim mislim vabim direktorja založbe Gospodarski vestnik, gospoda Boštjana Koritnika. Izvolite, beseda je vaša. Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz lahko samo pritrdim besedam svojega predhodnika, tako da bom zelo kratek, tudi ne posegam v čas za pogovor o vsebini knjige. Zelo sem hvaležen, da ste se danes udeležili tega dogodka, prav tako gostitelju za to priložnost. Hrati pa bi se rad zahvalil profesoru Kristanu za vas trud in vso energičnost, ki smo se je nalezli ob
rekel, poti do te knjige. In upam, da ko boste prebirali, da boste tudi sami začutili vse to, kar smo vložili vanjo. Hvala. Hvala lepa gospodu Boštjanu Koritniku. Sedaj pa k predstavitvi knjige vabim avtorja, doktorja Ivana Kristana. Izvolite. Hvala lepa. Jaz se zahvaljujem predsedniku državnega sveta, gospodu Brvarju, da je državni svet uvrstil v sklop javnih predavanj tudi predstavitev te knjige, ki govori o samosvajanju Slovenije in tudi o podobnosti, kater je del sem bil. Hvala gospodarski založbi in direktorju Koritniku, ki je pokazala interes za tisk in smo našli skupni jezik. Posebno vrednost knjige je pravzaprav uvodni esej profesorja Repeta in se mu zahvalim za to, da je kljub obremenjenosti našel čas, da je ta esej napisal. Knjiga ima tiskani del, ki ga imate nekateri že pred sabo, je pa še računalniška priloga, ki je dosegljiva na spletni strani gospodarskega vestnika. Če bi vse to vključili v tiskani del, bi bila knjiga preobsežna. Zaradi tega sem se odločil, da precejšen ali pa večji del člankov, referatov, razprav, ki sem jih objavljal, tam od leta 70 dalje, da so v računalniški prilogi in se iz njih pravzaprav vidi moj odnos, kako sem reagiral do tistih takratnih dogodkov, v takratnem času. In v računalniški prilogi je tudi objavljena moja bibliografija. Izhodiščno informacijo o knjigi daje prva in zadnja stran knjige. Težišče knjige ilustrira prva stran platnice, za katero je zaslužna gospa Anja Tavčar. Tu je nekje. Ki je mojo željo, da pride v knjigi na naslovni strani do izraza 10. ustavni amandma o pravici do samoodločbe, je ilustrirala ta način, da je prikazala osamosvajanje kot potres, v katerem sta prisotna Ljubljana in Beograd. In na sredi epicenter tega potresa je 10. ustavni amandma. Naslov knjige se sicer nanaša predvsem na osamosvojitev leta 91. Vendar pa se mi zdi, da je osamosvajanje potrebno gledati širšega zornega kota. Predvsem je treba tu vključiti proces ustvarjanja slovenske državnosti med narodnoosvobodilnim bojem 41-45, kjer sta Kočevski in Črnomeljski zbor pravzaprav centralna dogodka za začetek osamosvajanja Slovenije v tej prvi rudimentarni obliki. Potem pa seveda je treba spremljati naš položaj v Jugoslovanski federaciji in utrjevanje naše državnosti v federaciji, kar nam je omogočilo, da smo 21. leta lahko šli na višjo stopno, to je na osamosvajanje. Zdi se mi, da je pomen partizanskega upora proti okupatorju 41-45 v nedeljo v Dražgošah ustrezno poudaril slavnostni govornik Viktor Žakl, ki je dejal, da njegova generacija 90-ih let, leta 90, ne bi imela kaj osamosvajati, če ne bi bilo Dražgoških junakov in narodnoosvobodilnega boja. Sem zdi, to je centralna ugotovitev za celotno naše obdobje osamosvajanja. V predstaviti seveda ne bom mogel obravnavati vseh poglavij, ampak
bom spomnil samo na nekatere dogodke. V uvodoma je nekaj autobiografskega dela, tu je tudi omenjeno izgnanstvo, ki je odločilno za moj odnos do neosodilnega boja in do Tita. V tem delu opisujem svoje delo v zboru za ustavo, v razpravi o zveznih amandmajih leta 88, republiških amandmajih leta 89, predvsem pa potem mojo vlogo v ustavnem sodišču Jugoslavije pri sprejemanju odločitev, ki so bile pomembne za pozitiven izid procesa osamosvajanja Slovenije. Moje delo v ustavnem sodišču je bilo pomembno predvsem z ustavno-pravnega zornega kota. Pomembno je bilo, da sem izhajal iz stališča, da Slovenija ne sme s svojimi zakoni in osamosvojitvenimi akti kršiti pravnega reda Jugoslavije. Profesor Bučar je takrat je pozneje zapisal, da je to bil nedotakljiv imperativ in je bilo pomembno, da torej nismo dali povoda federaciji za posredovanje, recimo tudi oboroženo posredovanje v Sloveniji. Žal je to delo v ustavnem sodišču nekako pozabljeno ali pa zamolčano. V knjigi opisujem nekaj teh dogodkov. Začenši recimo z dramatičnim dogajanjem 26. in 27. septembra 1989. To, kar se je dogajalo v Beogradu takrat, v zvezi z našim amandmaji, ko je cela Jugoslavija nasprotovala tem amandmajem. Potem opisujem delo v ustavnem sodišču, namreč, da sem potem v ustavnem sodišču predstavil argumente proti teoriji konzumacije pravice do samoodločbe, ki se je takrat uveljavila v Jugoslaviji. Za odločanje na sodišču sem takrat pripravil poseben elaborat, v katerem sem obdelal mednarodnopravni in zgodovinski vidik pravice do samoodločbe. Elaborat je bil prepričljiv, saj so za predlog sodnika poročevalca, da je 10. amandma v nasprotju z ustavo Jugoslavije, glasovali samo 3 sodniki. 10 je bilo proti. Omenim naj tudi odločanje o zakonu o plebiscitu, ki je bil sprejet 6. decembra 90. Zvezni zbor je 19. decembra vložil zahtevo za oceno ustavnosti zakona z zahtevo za začasno odredbo zoper ta zakon. Seja ustavnega sodišča je bila 20. decembra, torej 3 dni pred plebiscitom. Potrebno je bilo takrat pravzaprav ustaviti in moja funkcija, in to sem dosegel, da kot sodnik poročevalec sem pravzaprav nasprotoval začasne odredbi in sem dosegel, da ustavno sodišče začasne odredbe ni sprejelo. Plebiscit je bil s tem rešen. Potem je posebna zgodba, ki je pomembna za Slovenijo, za osamosvajanje odločanje o umiku jugoslovanske armade iz Slovenije. Glede tega vprašanja je bila pomembna seja ustavnega sodišča 24. in 25. julija 1991. Na tej seji je predsednik ustavnega sodišča Buzačič neposredno na seji predlagal razširitev dnevnega reda. In sicer z zahtevo za oceno ustavnosti sklepa predsedstva Jugoslavije o umiku jugoslovanske armade iz Slovenije. Očitno je bilo potrebno sprejem tega predloga predsednika ustavnega sodišča preprečiti.
kjer bi sicer nastale nepredvidljive komplikacije za umik JLA iz Slovenije. In umik bi bil lahko ogrožen. Takrat sem se posvetoval s predsednikom predsedstva Milanom Kučanom, ki se je strinjal s predlogom, da sodnikom Močivnikom, ki sva bila na sodišču v Beogradu, uprizoriva incident. Ta incident je bil, da sva protestno zapustila sejo sodišča. In ta protest, ta incident je zalegel. Ustavno sodišče takrat ni začelo postopka za oceno ustavnosti sklepa predsedstva o umiku JLA iz Slovenije. To je nekaj teh konkretnih dejanj. Lahko potem omenim še, da sem pred odločanjem Badinterjeve arbitraže obiskal predsednika Ustavnega sodišča Zvezne republike Nemčije, to je profesor ustavnega prava, ki sem ga sicer poznal, Romana Herzoga. Roman Herzog je bil namreč imenovan za člana Badinterjeve komisije. In informacije, ki sem jih dal, so bile kar koristne. Verjetno je omembe vredno tudi moje prizadevanje takratno, da bi tujino čim bolje seznanili s stanjem v Jugoslaviji po agresiji na Slovenijo. Neki te dejavnosti je zapisane v knjigi. Potem moje znanstveno in publicistično delo kot profesorja ustavnega prava pa je prikazano v drugem delu knjige, to je v 10 tematskih poglavjih. Vsako od teh poglavij vsebuje določene poudarke, ki so značilni za takratni čas. Lahko bi jih razdelili na 2 skupini. Nekatere teme so lahko zanimive zgolj kot dokumentiran zgodovinski zapis dogodkov. Recimo federalizem, narodnoosvobodilni boj, razmišljanje o drugih vprašanjih, revolucije recimo. Druge teme pa so lahko hkrati spodbuda za razmišljanje o njihovi ureditvi danes in za razmišljanje o bodoči, recimo, urejenosti, reformi in tako naprej. To je recimo vprašanje dvodomnosti, to je ustavno sodstvo, to je ljudsko predstavništvo, to je recimo referendum. Samoupravljanje, ki je tudi med temi 10 temami, spada kot opis družbenega sistema sicer v prvo skupino, torej kot zgodovinski opis dogajanja, vendar pa se mi zdi, da spada tudi v drugo skupino, torej kot ideja, ki ni mrtva. Ideja samopravljanja, po mojem, ni mrtva. Lahko se bo zgodilo, kakorkoli že, da bo izhod iz globoke družbene krize lahko pomagala tudi ideja samopravljanja v ustrezni novi predstavi. Vseh teh vprašanj ne morem komentirati podrobneje, jaz bi se nekako dotaknil 4 vprašanj tu. Eno je odnos do državnosti in suverenosti, tu omenjam nasledstvo avstrijske državne pogodbe, drugo je načelo delitve oblasti, tretje je zakonodajni referendum in četrto je dvodomnost slovenskega parlamenta. Nasledstvo avstrijske državne pogodbe obravnavam v okviru teme samoodločba in avnoj, ker je Avstrija takrat zahtevala, da se odrečemo avnojskim odlokom. Se mi zdi, da je potrebno ugotoviti, kako je pravzaprav prišlo do avstrijske državne pogodbe in kje je bilo mesto Jugoslavije. In kje bi moralo biti mesto Slovenije danes. Jugoslavija je ratificirala avstrijsko državno pogodbo 14. novembra 1945, ker je za pristop pogodbi izpolnjevala 2 pogoja, ki sta bila predpisana.
Prvič, bila je članica proti hitlerjevske koalicije. To so države, ki so bile 8. maja 1945 v vojni z Nemčijo. In drugo, bila je članica Združenih narodov. In bi dodal, ni bila samo članica Združenih narodov, bila je podpisnica ustanovne listine. In to pod firmo Demokratične federativne Jugoslavije. Tito je takrat podpisal, katera delegacija bo šla. To se pravi, to je dejansko stanje, ki je izhodiščno stanje za naše nadaljne ukrepe, ukrepanje. Za mene je nerazumljivo, da Slovenija ni še do danes notificirala nasledstva avstrijske državne pogodbe. Takrat so pisali, da so spraševali Dunaj, ali se strinja z notifikacijo ali ne. Slovenski ambasador na Dunaju, dr. Enes Petrič, je bil proti notifikaciji, ker da so, kot je zapisal, konzultacije pokazale, da bi bil to kontraproduktivn ukrep. Je pa povdaril dr. Petrič, da pa se kljub temu mi imamo za naslednico SFRJ. In moje vprašanje, zakaj pa se mi naj samo imamo, da smo nasledniki? Zakaj ne bi storili formalnega koraka, da bi bili nasledniki? To je notifikacija. Notifikacijo nasledstva bi morali mi izvesti zaradi 7. člena avstrijske državne pogodbe, ki določa pravice slovenske in hrvaške manjšine v Avstriji. In treba se spomniti, da so koroški Slovenci ustanovili društvo 7. člen ADP, ki ima sedež v Gradcu. Mi pa kot da tega 7. člena ni. Tu naj omenim pravzaprav žalostno podobo slovenske zunanje politike, ki jo kaže incident, ki se je zgodil februarja 2005. Slovenska parlamentarna delegacija takrat bila na obisku v avstrijskem državnem zboru in se je želela pogovarjati o položaju slovenske manjšine na podlagi 7. člena avstrijske državne pogodbe. Predsednik avstrijskega državnega zbora Kohl je takrat kategorično zavrnil možnost, da bi se pogovarjali na podlagi 7. člena. Čudil se je Kohl, da slovenski ambasador ni poučil naše delegacije parlamentarne, da se ne morajo pogovarjati na podlagi 7. člena. Kohl je takrat izjavil, citiram, Jugoslavije ni več, Slovenija je nova država in ni pravna naslednica Jugoslavije. Mislim, da je večina Slovencev vesela, da njihova država ni naslednica starega komunističnega režima. Konec citata. Če kdaj, po mojem, bi takrat morala Slovenija isti dan po tej nespodobni izjavi Kohla poslati v Moskvo akt o notifikaciji ADP-ja. Če ne prej, takrat. To je bila pravzaprav izjava, ki ponižujoča izjava za Slovenijo kot državo. Namesto tega, da bi poslala akt o notifikacijo, v Moskvo pa je Janševa vlada dala kratko izjavo, da vlada meni, da je Slovenija pravna naslednica nekdanje SFRJ, ne pa tudi moralna naslednica jugoslovanskega komunističnega režima. To je takrat bilo zapisano v časopisu. Se mi zdi, da je to nedostojna, nedržavniška izjava, ki je sprožila pravzaprav logično vprašanje, o katerem sem jaz takrat pisal in delo je to zabeležilo 1. marca 2005. Vprašanje, ali se Slovenija odpoveduje nasledstvu po Titovi Jugoslaviji.
Če nočeš biti naslednik komunističnega režima, je vprašanje, naslednik katerega režima pa si, a je bil takrat kakšen drug režim v Jugoslaviji. Jaz bi tu za sebe rekel, da dokler Slovenija ne bo notificirala nasledstva ADP, bo njegova, bo njena državna suverenost invalidna. Invalidna. Smo država, ki dopušča, da ji Avstrija preprečuje uveljavljene nasledstva po Jugoslaviji, da bi upravljala svojo obveznost do slovenske manjšine v Avstriji na podlagi 7. člena ADP. Ker nismo notificirali tega nasledstva, nas Avstrija lahko obravnava kot nekompetentno državo, kot nekompetentno partnerico pri avstrijski državni pogodbi. In to je za mene pravzaprav nedopustno. In breku še en argument, da bi mi morali in da bi lahko notificirali, je primer Češke. Češka je notificirala brez vsakih afer, poslala je in Moskva je potem obvestila vse članice, da je Češka notificirala nasledstvo. Mi bi lahko isto naredili in bi morali storiti. Se obrečujem, ker se s tem nekog več snokvarjal. Mislim pa za konec, da bi notifikacijo nasledstva avstrijske državne pogodbe lahko izvedla vlada Alenke Bratušek. Namreč se mi zdi, da predsednica sedanje vlade Alenka Bratušek nima nobenega nahrbnika, ki bi jo pri tem oviral, kot so bili nahrbniki drugih in kjer, upam, ni nikomor na Dunaju obljubila, da Slovenija ne bo notificirala ADP-ja. Toliko s moje strani kot profesora ustavnega pravnika in kot državljana Republike Slovenije, ki je ogorčen nad tem. Drugo je delitev oblasti in ustavno sodišče. Ugotavljam, da ustavno sodišče krši načelo delitve oblasti in posega v zakonodajno oblast državnega zbora. Jaz tu navajam nekaj odločb. Zdi se mi, da je najbolj drastičen primer kršitve ustave, konkretne kršitve člena ustave, ne samo načela o delitvi oblasti, je odločba o ustanovitvi občine Ankaran. Ta odločba, s katero je ustavno sodišče ustanovilo občina Ankaran, je trikrat protiustavna. Ni je sprejel pristojni organ, ki sprejema zakone, ni obličnost tista, ki je predpisana zakon, ne odločba ustavno sodišče. In promulgacija zakona. Zakone podpisuje predsednik države. Ne predsednik ustavnega sodišča. Ampak vredo to lahko pustimo iz breku teh nekaterih ravnanj ustavnega sodišča, tega sodnega aktivizma, se jaz zdaj še bolj odločno, kot sem se poprej, se zauzemam za uvedbo preventivne, predhodne ustavno-sodne kontrole. To pomeni, namesto sedanje represivne naknadne, to pomeni, da bi zakone preverjali, preden začnejo veljati, preden se uveljavljajo. S tem bi zagotovili pravzaprav, da se te pravne posledice, ki jih zakon predpisuje, da se bodo mirno lahko uveljavljale do konca. In če je treba zakon spremeniti, bo novela zakona sprejeta. Skratka, preventivna. In se mi zdi, da je svež argument v podporo uvedbi preventivne kontrole je ta tako zvani Lex Kramar. To je ta zakon o dodatnem davku od dohodka članov poslovodstva in nadzornih organov. Ustavno sodišče je 12. člen tega zakona razveljavilo po 2 letih in pol. Po 2 letih in pol. Torej, nismo ta zakon razčistili prednje začel veljati, ampak po 2 letih in pol je ustavno sodišče, to ne velja. Skratka, to kriči po preventivni kontroli.
S to, bi rekel, kasno reakcijo ustavno sodišče, seveda so zamajene vse možnosti bile, da bi drugače tu ravnali. Potem je zakonodajni referendum, kot tretjo vprašanje, sem rekel, da bom ravnal, tu naj omenim zgolj 90. člen ustave, ki je bil spremenjen, to je o zakonodajnem referendumu. Jaz mislim, da je s to spremembo ustave, da je ustavno načelo, ki je zapisano v drugem odstavku tretjega člena ustave, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo, da je to načelo razveljavljeno, faktično, neformalno, ta člen je ustavne. Ampak faktično je, ker so prepovedani referendumi v vseh zakonih, ki jih državni zbor sprejema in ki bi jih potem volivci odločili o njih. Recimo, vsi zakoni, ki zadevajo socialno državo, in zakon je o mednarodnem povezovanju. Se mi zdi, da to je popolnoma ljudstvo razlaščeno oblasti in se mi zdi, da bi morali to vrniti nazaj. In potem je še četrto, možda je to najlažje ali pa ne, to je že predsednik v nekaj govoril, dvodomnost. To je po eni strani zapis dogajanja, kaj smo delali, je pa istočasno to tema, ki je zdaj zelo tudi na prepihu, so razmišljene o reformi državnega sveta, o strukturi in tako naprej, pa tudi razmišljene o ukinitvi državnega sveta. Zdaj, iz mojega dosedanjega delovanja se vidim, da sem odločen pristaš parlamentarne dvodomnosti. Prepričan sem namreč i teoretično, i po izkušnjah, da je dvodomni parlament demokratičnejši od enodomnega parlamenta. Primerjalno pravno je naš državni svet stališče uveljavljene demokracije interesanten zaradi tega, ker so v njem predstavljeni drugi interesi kot pa v prvem domu parlamentov, kjer je prvi parlament je predstavljen, je organiziran na politični podlagi, strankarski podlagi. Za državni svet pa je pravzaprav ta značilnost, da so tu pa, da je tu interesna podlaga odločilna za ta drugi dom. Ker če sta oba domova enaka, enako sestavljena po politični, po strankarski podlagi, sta odveč dva, ker gre za podvajanje. Jaz sem dovidel, recimo pri avstrijskem državnem svetu, ker so pa tudi hrvaški bivši sabor, samo odkljukali so točke dnevnega reda, imeli so slo iste klube. Mi smo se kot prvo odločitev državnega sveta odločili, da ne organiziramo klubu političnih strank, ampak interesna podlaga. Skratka, to je smisel drugega doma. In jaz tu vedno znova opozarjam na stališče profesorja Leonida Pitamica, ki ga vendar smatramo za starosto ustavnega prava. On je v svoji knjigi že davno opozoril prav na ta vidik drugega doma. Na to, da so v drugem domu pravzaprav predstavljene različne interesne skupine. To je, v tem je videl smisel. No in mislim, mi smo sledili pravzaprav in jaz sem vedno znova opozarjal na to teoretično podlago. Zdi se mi, da bi to, kar si je nekaj časa ali pa si še prizadeval dr. Virant, namreč, da bi ukinili državni svet, jaz mislim, da to bi bil velik korak nazaj v demokratičnosti našega sistema. S tem, če bi ukinili državni svet, bi izločili iz tega zakonodajnega procesa pravzaprav delovanje teh interesnih skupin in bi parlament deloval zgolj na politični podlagi. Evo, jaz se s tem se moja predstavitev konča. Potem je na koncu še lustracija, ki se mi je zgodila. Zdaj poslušam gospoda Lojzeta Peterleta, ki se pritožuje, da ga vlada ni predlagala za direktorja Sveta Evrope. Generalnega sekretarja Sveta Evrope, ker
kot je rekel, nisem naš ali pa nisem vaš. Skratka, Peterletu se je zgodila krivica zaradi te ideološke delitve. To zdaj pravi Peterle pred volitvami, ki bodo naslednje, kdaj bo mesec. Morda se bo gospod Peterle spomnil, da jaz nisem bil njegov kandidat za ustavnega sodnika Republike Slovenije, ko je bilo na seji skupščine 12. februarja 92 na dnevnem redu vprašanje predlog sodnika ustavnega sodišča in Peterle je takrat smatral, da jaz nisem njegov kandidat in še rekel je Kristanov svetovni nazor. Ni ta prav. To je postavil kot rekel podlago, da je nasprotoval na sej moji kandidaturi. Kratka, ne se spomni, kaj se dogaja včasih. Hvala lepa za vašo potrpežljivost. Hvala lepa, doktor Kristanu. Kot vedno je doktor Kristan tako v nastopih, kot tudi v člankih, kot tudi v knjigah, zelo koncizen, zelo natančen in se mu za vse njegovo življenjsko delo lepo zahvaljujemo. K mikrofonu pa sedaj vabim doktorja Božota Repeta, da predstavi svoj pogled na knjigo, kateri je prispeval tudi uvodni esej. Izvolite. Hvala lepa, dragi Ivan, spoštovani visoki zbor. Veliko je bilo že povedanega, zato se bom jaz omejil zgolj na nekaj kratkih poudarkov. Torej, Ivan Kristan je v razvoju slovenskega ustavnega prava imel pomembno vlogo. Ne samo kot teoretik, profesor, dekan in rektor, ki se je ukvarjal zlasti z ustavnimi vprašanji, ter vprašanjem dvodomnosti parlamentarnega sistema v samostojni Sloveniji, pač pa tudi na drugih izpostavljenih javnih funkcijah, tudi v ustanovi, v kateri danes predstavljamo njegovo knjigo, kot je bilo to že povedano. V zadnjem obdobju Jugoslavije je imel zlasti pomembno vlogo kot član Jugoslovanskega ustavnega sodišča. Ne nazadnje, kar velja še posebej izpostaviti, je oblikovanje njegovega odnosa do pravic malih narodov, torej je na to oblikovanje vplivala njegova mladostna otroška usoda izgnanca, ki jo je doživljal med drugo svetovno vojno. Pravna vidika demokratizacije slovenske družbe in njene osamosvojitve v 80-ih letih in v začetku 90-ih let 20. Stoletja sta bila za uspešen izid obeh procesov vsaj toliko ključna kot politični, ekonomski in vojaški element. Oziroma elementi. Ni šlo zgolj za nekakšno slovensko tradicionalno obsedenost z redom, ki je kasneje v samostojni Sloveniji doživel strahovito erozijo. Navznoter v Sloveniji je šlo za evolutiven in konsenzualni proces prehajanja iz enostranskega v večstrankarski sistem, ki je terjal tudi kar nekaj izvirnih pravniških rešitev. Zlasti tam, ker se politični dejavniki niso bili zmožni dogovoriti, recimo za tako imenovano Smoletovo okroglo mizo, in je breme strankarske, volivne in druge zakonodaje nosila tedaj še socialistična skupščina, znotraj nje pa ustavna komisija. Šlo je tudi za to, da proces demokratizacije ne eskalira v državljansko nepokorščino in anarhično stanje, iz katerega ne bi bilo vrnitve. V odnosu do Jugoslavije, zlasti pa do mednarodne skupnosti, kjer je Kristan odigral pomembno vlogo, pa je bilo še zlasti pomembno sprotno dokazovanje, da Slovenija spoštuje jugoslovanski in slovenski pravni red, da jo spreminja z legalnimi mehanizmi in da ni ona tista, ki ruši Jugoslavijo. Seveda je bilo v politiki veliko voluntarizma, poskusov, da bi s pravnimi akti ali celo zgolj resolucijami odcepitev dosegli na hitro, da bi bil to strankarski, torej demosov projekt in ne projekt vseh državljanov. A je prevladal razum, ki je ne nazadnje od koncepta odcepitve prešel k konceptu razdružitve.
Tega je na osnovi preučitve mednarodnih aktov koncipirala skupina okrog tedanjega predsednika predsedstva Milana Kučana. Ta vidik, potrjen v odločitvi Badinterjeve komisije, se danes v razpravah spet zanemarja, ker zadeva eno od temeljnih razlikovanj odnosa do Jugoslavije, kot se je uveljavilo med tedanjo, pogojno rečeno, desnico in levico in kakršno lahko zaznavamo tudi danes. Pravni procesi seveda niso bili izolirani od drugih, pač pa so se z njimi prepletali. Na ravni mednarodnih odnosov, ki so bili predmet konfliktov in razprav, že na drugem zasedanju AUNO-ja novembra 1943 in potem vse do razpada Jugoslavije, je bilo vedno v ospredju vprašanje federalizma. Ivan Kristan je v to razpravo, ne zgolj razpravo, pač pa v konkretno razreševanje jugoslovanske ustavne krize, vstopil v njenem zadnjem obdobju kot član ustavnega sodišča Jugoslavije v letih 1987-1991. To njegovo delovanje je bilo močno povezano s procesom osamosvajanja Slovenije in je bil tako vpet v dogajanje, neposredno povezano z realizacijo samoodločbe slovenskega naroda. Seveda pa ob obravnavi in tudi upravičenem poudarjanju tega dejstva ne bi smeli zanemariti njegovih drugih prispevkov, zbranih v tej knjigi oziroma bolje rečeno zbranih za to knjigo, ki so nastajali od konca 60-ih let do danes in ki jih je sicer nekajkrat več, kot pa so tukaj objavljeni, kot je tukaj objavljenih, kot je bilo že tudi povedano. Ne, seveda zato velja spomniti tudi na to elektronsko prilogo k knjigi. Kristjanovo delo je ne nazadnje tudi dokaz, da je Slovenija po drugi svetovni vojni razvila kvalitetno teorijo ustavnega prava, seveda tudi nekaterih drugih segmentov prava, primerljivo s tisto na Zahodu in da bi marsikakšna tedanja izkušnja prišla prav tudi v sedanjih razpravah o prihodnosti Evropske unije. Tudi zahodni družboslovci poudarjajo, da je na pravnem področju ena pomembnih razlik med vzhodnoevropskimi državami in Jugoslavijo in seveda znotraj Slovenijo, tudi na področju delovanja ustavnih sodišč in razvoja ustavnega prava. Zato me vedno znova preseneča odsotnost slovenskih pravnikov v razpravi o ustroju Evropske unije, še zlasti glede na jugoslovanske izkušnje. Saj ne, da bi pričakoval, da bo položaj pravne stroke enakovreden tistemu, kakršnega je imela v Jugoslaviji. Pa vendarle obstaja vtis, kot da smo se tudi na tem področju, kot še na marsikaterem drugem, zaprli vase in dovolili, da o nas znova odločajo drugi. Ivanu Kristanu želim, da bi še naprej plodno sodeloval tudi v javnih razpravah, ohranjal kritično stališče, kot so bila torej do nekaterih vprašanj, tukaj že navedenih, in da bi seveda tudi prispeval k razvoju slovenskega prava. Vsekakor pa velja ponoviti njegovo sodbo, sicer povezano z referendumsko zakonodajo, da je ljudstvo v Sloveniji razlaščeno oblasti. Referendumi so zgolj žal eden od teh pokazateljev. Pokazateljev, ki kažejo na sliko, v kateri je prevladal koncept lokalne partitokracije v povezavi z evropsko in v povezavi z mednarodnimi finančnimi centri moči. Vam vsem pa seveda želim intelektualni užitek ob prebiranju njegovih besedil, najbrž pa pričakujem tudi kakšno reminiscenco ali osebno izkušnjo, ki bo brez dvoma prišla v pričakujoči razpravi. Hvala lepa. Hvala lepa zgodovinarju, gospodu Božu Repetu. Zagovornico pa sedaj vabim profesorja dr. Cirila Ribičiča, da nam spregovori. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Jaz sem nekaj napisal in bom to prebral, da ne bo predolgo. Kdor ne pozna zaslužnega profesorja, dr. Ivana Kristana, pa bere njegove prispevke, naprimer na mnenjski strani dela, in v pravni praksi bo brško ne sklepal, da gre za jeznega mladeniča, vsekakor pa veliko mlajšega od mene.
Spregovoril bom, tako se dogovoril z njim, o njegovih ločenih mnenjih v Ustavnem sodišču Jugoslavije. Tudi njegovi današnji prispevki so blizu ločenim mnenjem, v katerih poskuša sodnik, ki ga je večina povozila, argumentirano in polemično zagovarjati stališče, ki je ostalo v manjšini. Kdor je bil kdaj ustavni sodnik, ve, kako se rodi odločba. Sodniki se morajo seznaniti z argumenti obeh strani, se odločiti, ali je zakon protiustaven oziroma ali so bile pritožniku kršene človekove pravice. Ne sme imeti apriornega stališča, ne sme se odločiti prezgodaj. Preden so na mizi vsi argumenti za in proti, slabo pa je tudi, če se odloči prepozno, ko se je že izkristaliziralo stališče večine, od katerega ta večina ne odstopa zlahka. Argumentiranje nekdanjega ustavnega sodnika Kristana je bilo in je jasno, lahko razumljivo, konsistentno in zelo redko kompromisno. Svoje stališče odločno brani. Sam sem nekajkrat doživel njegovo kritiko in nikomu ne svetujem, da bi se sporekal z njim. Tudi, kada se z njegovim stališčem ne strinjam, moram priznati, da zbere vse relevantne argumente za svoj pogled na sporno vprašanje. Skratka, bil je natančno takšen, kakršnega je potrebovala Slovenija v Jugoslovanskem ustavnem sodišču v času osamosvajanja. Edino, kar mi je vprašljivo, je njegova trditev v knjigi, da je bil privilegij v tem času biti v Beogradu. Prvi je dr. Ivan Kristan, ki to šteje za privilegij. Res pa je seveda, da je bil pravi človek v pravem trenutku in na pravem mestu, če gledamo to ne z vidika njegovih interesov, ampak z vidika interesov Republike Slovenije in njenih teženj po večji samostojnosti oziroma osamosvojitvi. Najbolj vplivnim ustavnim sodnikom ni nikoli treba pisati ločenih mnenj, ker so nenehno v večini. Jaz nisem bil takšen sodnik in dr. Ivan Kristan tudi ne. Je pa za poznejši razvoj dogodkov zelo pomembno, če ne usodno, da se dr. Kristan ni zadovoljil s pisanjem ločenih mnenj, skratka, da ni obupal in pristal v opoziciji. Kaj ti ločena mnenja so, če to priznamo ali ne, tudi izraz nemoči in poraza. Naj omenim samo en primer. Ustavnim sodnikom so na dan pred sprejemom ustavnih amandmajev v letu 1989 ukazali, in sicer Centralni komite Zveze komunistov Jugoslavije po nočni seji, predsedstvo Jugoslavije in Zvezni zbor, da naj ugotovijo neskladje med temi amandmaji in jugoslovansko ustavo. Ustavni sodniki niso bili naklonjeni tem amandmajem, velika večina. Nasprotno, mislili so, da so v nasprotju z jugoslovansko ustavo, pa so vendarle morali prikimati sodniku Kristanu, da ustavno sodišče ni pristojno za predhodno kontrolo ustave, temveč samo za naknadno. Vedeli so, da po noči ne bodo mogli spati, če bodo zanikali nekaj, kar mora vedeti vsak študent prava, po dnevi pa bodo morali poslušati sodnika Kristana, da naj vrnejo svoje diplome. Odločitev o tem, namreč o tem, da ustavno sodišče ni hotelo ugotoviti oziroma obravnavati ustavnosti amandmajev pred njihovim sprejemom, je močno otopila politično ofenzivo to pred Slovenijo, ki bi se lahko končala z uvedbo izrednih razmer in vojno intervenco. Sodnik Evropskega sodišča za človekove pravice dr. Boštjan M. Zupančič je zapisal, da bi ustavno sodišče lahko zaustavilo pohod Miloševiča, če bi imelo širše pristojnosti in moč. Takšna kritika za sodnika Kristana ne velja. Njegova ločena mnenja pa kažejo na nemoč in pomankanje volje med sodniki iz drugih delov Jugoslavije, da bi odločneje preprečevali neustavno veliko srbsko delovanje, ki je rušilo najprej pokrajine, republike in na koncu zrušilo tudi Jugoslovansko federacijo. V zvezi s tem je treba omeniti ločena mnenja sodnika Kristana, ki so nasprotovala poskusom, da bi to sodišče v nasprotju s svojimi pristojnostmi posegalo v tiste spremembe slovenske ustave in druge odločitve slovenske skupščine,
ki so bile podlaga poznejše osamosvojitve Slovenije. Eno od tih ločenih mnenj iz leta, iz 18. januarja 90, ki sta ga podpisala oba sodnika iz Slovenije, dr. Ivan Kristan in Ratko Močivnik, opozarja, da so bile kršene številne procesne določbe v zvezi s postopkom ocenjevanja skladnosti ustavnih dopolnil k slovenski ustavi iz septembra 89 ustavo SFRJ. Po njunem mnenju je ustavno sodišče odložilo vse svoje druge predmete, da bi ob hudih kršitvah procesnih pravil sprejelo mnenje o tem, da so dopolnila v nasprotju z ustavo. Ločeno mnenje se med drugim sklicuje na procesne standarde iz prakse Generalne skupščine OZN, povzete v elaboratu dr. Danila Tirka v zvezi z ocenjevanjem ustavnosti dopolnil k ustavi avtonomne pokrajine Kosovo. Znanstveno podlago so imela ta ločena mnenja v članku profesorja Kristana v zborniku znanstvenih razprav za leto 1990, v katerem je obračunal s teorijo vrhov beograjske ustavno-pravne elite za dr. Đorđevićem na čelu, ki je trdila, da je pravica do samoodločbe konzumirana, izčrpana, da ni trajna in ponovljiva, kot je trdil profesor Kristan. Poiskal je zgodovinske vire, iz katerih je izhajalo, da so Tito, Kardel, Moša Pijade, Edvard Kocbek in drugi pojmovali pravico do samoodločbe že v začetku, ob nastanku in začetku delovanja Jugoslovanske federacije kot aktualno in trajno pravico, ki ni le podlaga za nastanek, temveč tudi za delovanje, obstoj in razvoj federacije. Nasprotniki so profesorja Kristana, to lahko pričam iz prve roke, na jugoslovanskih posvetih ustavnih pravnikov zmerjali slovenskim nacionalistom, pa ga niso premaknili niti za milimeter. Preden sklenem, bi rad omenil aktualen pomen 23 let starih ločenih mnenj sodnika Kristana. Na podlagi izkušenj iz tistega časa je pri sprejemanju evropskega člena v ustavni komisiji predlagal, da naj bi Slovenija ohranila tudi v Evropski uniji pravico do samoodločbe, ki vključuje tudi pravico do odcepitve. In ne samo to, zavzemal se je za določitev postopka, v katerem bi lahko ustavno sodišče z dvotretinsko večino ugotovilo ogroženost najpomembnejših ustavnih načel, kar bi vodilo do ukrepov za zavarovanje interesov Slovenije in pravic njenih državljanov. O tem lahko več preberete pač v stenogramih ustavne komisije. Nekaj od teh njegovih stališč je bilo vendarle upoštevano, čeprav ta centralni predlog nažalost ni bil sprejet, saj je izstop iz Evropske unije vsaj na načelni ravni mogoč, pa tudi določbe evropskega člena naše slovenske ustave glede prenosa izvrševanja dela suverenih pravic so ob ustreznem razumevanju, ob ustrezni razlagi dokaj zavezujoče. In za zaključek. Profesor Kristan si zasluži častno mesto, ko govorimo o razvoju slovenske ustavnosti. Stvari pomembne za nastanek in razvoj slovenske ustavnosti gredo v pozabo. Pred dnevi sem se v pravni praksi dobesedno edini spomnil, da mineva 50 let ustavnega sodstva v Sloveniji. Mnogi se sramujejo tega in nas uvrščajo za državami, ki so ustavno sodstvo dobile šele po padcu Berlinskega zidu, pa veliko poznaje. Tudi nekdanjemu ustavnemu sodniku se je zgodilo, toda ustavnemu sodniku dr. Kristanu se je zgodilo veliko več kot samo izbris pozabljenje. Namesto, da bi bil nagrajen in bi mu bilo priznano častno mesto v razvoju slovenske ustavnosti, je doživel lustracijo, zasnovano na lažnih podtikanjih. Bilo je takrat, ko je kandidiral za mesto ustavnega sodnika v slovenskem ustavnem sodišču, se pravi na prehodu iz leta 1991-1992. Očitali so mu napačno svetovno nazorsko prepričanje, kar je že omenil, in kar je še težje razumeti, glede na to, o čemer sem govoril, da je v Beogradu deloval proti interesom Slovenije, kar je seveda notorna neumnost. To sem hotel povedati na glas v tej stavbi, v kateri se je ilustracija zgodila, in zato, ker je prav, da o tem poleg prizadetega, ki je to dokumentiral v svoji knjigi, spregovori še kdo od nas. Hvala lepa. Zahvaljujem se profesorju dr. Cirilu Ribičiču za zelo zanimivo predstavitev avtorja knjige in njegovih ločenih mnenj. Ugotavljam, da se lahko samo strinjamo,
da si avtor zasluži častno mesto ne samo pri razvoju slovenske ustavnosti, ampak tudi v slovenskem državnem svetu, za katerega je dal ključen pečat sploh ob začetku njegovega delovanja. S tem smo zaključili uvodne predstavitve in prehajamo k razpravi. Če želite razpravljati, dvignite roko in se prijavite k besedi. Govorite lahko tudi iz klopi, vendar morate pred tem vključiti mikrofon, to je tipka, ki jo imate pred seboj, to je zelena tipka. Prosim vas, da na začetku poveste svoje mnenje, da boste zabeleženi za magnetogram, ki bo kasneje nastal. Odpiram razpravo. Torej, kot vidite, že dolgo nisem si vzel pač javne besede in danes sem jo zato, da pač povem nekaj malih prigod z profesorjem Kristonom, pa tudi to, kar pravite, da bi bilo dobro glede na čas, v katerem so se pač te odločitve sprejemale. Naj povem za začetek, da je bil profesor Kristan eden prvih, ki se je včlanil v takratno ZSMS, ko je nastala politična stranka. Se pravi, mi smo imeli nek kongres v Portorožu, ki je, bom rekel, zginil iz vseh teh interpretacij zgodovine, ki je pač pripeljal delno tudi do tega, da so kasneje nastale politične stranke in tam smo odpravili omejitev starostne meje in naslednji dan je prišel profesor Kristan in se je pač včlanil v takratno ZSMS. Zagotovo večini od teh, ki jih prepoznam iz tistega časa in danes sedite v teh klopeh, to ni bilo všeč. Zakaj to pripovedujem? Ker je bil prostor konec 80-ih let v Sloveniji zelo pluralen. Ni bil samo enostrankarski, kot poskuša del interpretov povedati danes in zagotovo ni bil bipolaren tako, kot smo mu priča v današnjem času. Tu je bilo še veliko različnih iniciativ od mladinskih in mirovniških do akademskih in ni jih mogoče spraviti pod eno streho, da ne bi še meni kdo očital, da poskušam svoj del zgodovine privatizirati. Ampak tisto, kar je mogoče pomembno za razliko med takratnim in sedanjim časom, je to, da je bil prostor zares pluralen. In da so bile možne različne iniciative in da so ljudje, kot je bil profesor Kristan, niso mogli najti okvirja ne na tistemu, kar poznamo danes za levico, ne na tistem, kar poznamo danes za desnico, ampak znotraj nečesa, kar je precej, recimo, nedefinirana sredina. Tako je bil tudi mogoč zbor za ustavo. Zbor za ustavo je tudi nekaj, s čimer se ne ponaša ne današnja levica, ne današnja desnica, ker je tekel mimo te delitve. Zbor za ustavo je imel v začetku težavo z izbiro imena. Iniciativa je bila, da se poleg ustavne komisije, ki je zasedala v teh prostorih organizira tudi ustavni zbor. Skupina, s katero sem pač sodeloval jaz, da ne bi koga spustil, je imela to za nevarno oznako in za predimenzionirano oznako. Zato smo naredili zbor za ustavo. Zbor za ustavo je bil tisti prostor, preko katerega so prihajale različne mogoče in nemogoče zahteve za spremembo slovenske ustave. Miza, ki je bila tu omenjena kot miza pokojnega Jožeta Smoleta,
je bil, upam si reči, poskus razlastitve zbora za ustavo in podobnih inicijativ. Takrat so šle stvari, bom rekel, že tako daleč in so bile tako samostojne, da te vrste pokroviteljstv niso rabile. O tem sem vam hotel reči, da danes premišljajte tudi, ponavadi se pač zgodovina polarizira okrog tega, kar je bilo v partiji in tega, kar je bilo v Demosu. Stvari, ki so bile mogoče ključne za to, da je nekaj inicijativ zaživelo, so se dogajale nekatere tudi mimo tega. Veliko njih. In tega ne boste videli, bom rekel, ne pri uradnih zgodovinarjih ene stvari, ene strani, ne pri uradnih zgodovinarjih druge strani. In to priliko izkoriščam zato, da plediram, da tisti, ki se s tem ukvarjate, da vedite, da inicijative, če se spravijo na dve alternativi, spustijo velik del ljudstva mimo. Okrog teh aktualnih stvari, če jih je treba že komentirati, da se marsikaj polemizirati. Ena najbolj nevarnih stvari, ki se ta trenutek pojavlja, je zahteva za dvig parlamentarnega praga, ki zgleda zahteva po večji učinkovitosti moči in odločanja. Kako to zgleda, lahko vidite v mestu Ljubljana, v mestnem svetu. Kaj pomeni, bom rekel, kvalificirana večina? Strukturirane družbe rabijo način, da res ljudje imajo možnost odločiti tudi o posameznih ljudeh, ampak ključ ni v tem, da imaš število, ampak da se znaš dogovoriti in dogovarjati. Profesor Kristan je imel za to potrpežljivost, z nami je ustrajal zelo dolgo, razhajali in shajali smo na različne načine, ampak tisto, kar smo imeli dobrega od njega, je bilo močno znanje in število argumentov. Stvari, ki se, tako kot se postavljajo danes, peljajo v bipolarno strukturo in v principu vržejo 98% ljudi iz stroja. Hvala lepa. Zahvaljujem se gospodu Jožefu Školču, bivšemu ministru za izrečene misli. Sedaj pa vabim k besedi naslednjega. Izvolite. Hvala lepa. Miran Potrč. V času sprejemanja ustavnih amandmajev leta 1989 sem bil predsednik takratne še Slovenske skupščine in s kolegom Cirilom Ribičičem sva bila v Beogradu v letu 1988 predstavnika jaz Urado Republike Slovenije, Ciril Ribičič, stroke in kot univerzitetni profesor v Zvezni ustavni komisiji, ki je pripravljala amandmaje k Zvezni ustavi. In prav to drugo je razlog, zakaj se oglašam že nekajkrat. Ampak, da ne bom pozabil najprej čestitke dr. Kristanu za pripravljeno knjigo, jaz jo seveda nisem prebral, sem jo prelistal, bil je prijazen in mi je napisal posvetilo, da mi jo namenja tudi z možnostjo kritične ocene in dopolnitev. Moram reči, da bom to storil, pri čemer pa soglašam z Cirilom Ribičičem, da je vsak konflikt z dr. Ivanom Kristanom skrajno riskanten. Tudi sicer pa soglašam z drugimi stvarmi, ki jih je Ciril v zvezi z delom Kristana povedal in mislim, da je res eden od ustavnih pravnikov v Republiki Sloveniji, ki se je močno angažiral na principelnih stališčih in mu v tem smislu gre vso priznanje. Da se zdaj vrnem k temeljnemu razlogu, to so spremembe in dopolnitve zvezne ustave v letu 1988. Prvič trdim, da ta vprašanja niti glede delovanja takratne Slovenske skupščine, še manj glede delovanja v Zvezni ustavni komisiji niso bile obravnavane, pa bi si,
po mojem prepričanju obravnavo zaslužile. In drugič, izhodišče, ki je tudi pri dr. Kristanu v delu slovenske skupščine in slovenske politike v tem času je, da smo sprejemali, da poenostavim, odločitve, ki niso zagotovile ustreznega položaja Slovenije v okviru odločitev pri spremembah zvezne ustave. Jaz mislim, da to slednje terja mnogo bolj resno analizo in mnogo bolj tenkočutno oceno. Takrat je namreč slovenska skupščina je sprejela stališča že ob prvem osnutku zvezne ustave, da k zvezni ustavi ne bo dala soglasja, kar je bil eden od pogojev za uveljavljanje ustave po zvezni ustavi pri sprejemanju ustavnih sprememb. In na teh stališčih je ustrajala vse do konca. Vse do konca je ustrajala tudi na stališču individualne obravnave posameznih amandmajev in dosegla mnoge rešitve, ki so v zvezni ustavi zagotavljale ohranjanje, ne bom rekel napredovanje, ampak ohranjanje položaja republik in pokrajin v okviru takratne ustave SFRJ, ki so dajale zvezni ustavi elemente konfederalnosti in mnogo pristojnosti in pravic, tako da se v imenu enotnosti Jugoslavije o interesih republike in pokrajine ni moglo vedno in v vsakem primeru odločati. Mislim, da bi bilo koristno te stvari pogledati, ker so tudi pomemben del naše zgodovine in da bi bilo koristno te stvari pogledati iz razloga, ker so odločitve, ki so bile sprejete ob spremembah zvezne ustave, bile pomembna podlaga tudi za kasnejše spreminjanje slovenske ustave in za slovenske ustavne amandmaje, saj bi brez sprememb zvezne ustave težje lahko uveljavili vse, kar smo v spremembah slovenske ustave uveljavili. In v tem pogledu ima dr. Kristan prav in mu gre zahvala tudi v tej knjigi, da je to zabeležil, da je tudi Ustavno sodišče Jugoslavije, ki je poskušalo in želelo razglasiti slovenske ustavne amandmaje za neustavne, da je Kristan pomembno prispeval k temu, da se to ni zgodilo, kar je olajšalo naš položaj in kar je otežilo poskuse, ki so že takrat, kasneje pa tudi, bili v nekaterih zveznih organih, predvsem pa pri nekaterih posameznikih v teh organih, da bi se eventuelno interveniralo zoper odločitve slovenskih ustavnih amandmajev tudi z vojsko oziroma s sprejemom izrednih ukrepov. In mislim, da je to potrebno in koristno storiti tudi iz razloga, ker zelo soglašam z ugotovitvijo dr. Repeta, če sem jo prav razumel, da je potrebno vse odločitve, ki so bile posamično sprejemane, obravnavati v širšem kontekstu, v tistem, kar se je dogajalo prej in kasneje, predvsem pa videti tudi mednarodne okoliščine, ki takrat za sprejemanje odločitev v Sloveniji niso bile vedno slovenskim odločitvam naklonjene in da je prav vedeti in razmišljati o tem, da smo bili mnogokrat na ozki brvi, ki je pomenila korak naprej, lahko pa tudi možnost zdrsa, če ne bi bil uveljavljen princip, da poskušamo vse spremembe in dopolnitve delati, kar se da v skladu z stališči ali pa z izhodišči zvezne ustave in ureditve odnosov v federaciji, da nam nihče ne bi mogel že takrat očitati, da želimo enostransko odcepitev, da smo nepripravljeni za dogovore, da smo nepripravljeni za reševanje drugih vprašanj, kar vse so bili pogoji, da je kasneje proces osamosvajanja stekel, kakor je, hvala Bogu, dovolj ugodno za nas po vsebini, pa tudi brez prevelikih žrtev, ki bi bile možne, kar konec koncev kažejo razmere v nekaterih drugih delih Jugoslavije, ki so ubrali drugačno pot. Hvala lepa.
Zahvaljujem se bivšemu poslancu Miranu Potrču za izrečene misli in izvolite, vabljeni. Moje ime je Božidar Debenjak. Rad bi v potrditev oziroma še v podkrepitev tega, kar je bilo rečenega o velikem rezultatu Kristanovega dela v ustavnem sodišču na tisti dramatični dan povedal nekaj tega, kaj je o dramatiki tiste situacije, v kateri je ustavno sodišče zavrnilo ukaz, ki ga je dobilo iz vsega jugoslovanskega vrha. Poglejte, tisto, kar je bilo v tistem takrat na dan, ko se je začela znamenita polnočna seja Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije, kakšen načrt je obstajal takrat? Načrt, ki so ga imeli, je bil tale. Izkoristiti odsotnost predsednika predsedstva Zvezne republike Jugoslavije, Drnovška, ki je bil na obisku v tujini. Nadomeščal ga je namestnik Jovič. Na ta dan, v tem času se na vrat na nos skliče seja Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije in to v nekje v popoldanskem času, zato da bi z večino, ki je bila zagotovljena, če se je preštelo glasove, na tej seji dosegla obsodba ustavnih amandmajev slovenskih. Druga točka. Na isti dan ne se sestane ustavno sodišče in ne ustavno sodišče prav tako se skupaj zavrne. Na podlagi enega in drugega ne se potem sestane zvezni zbor zvezne skupščine in naj tudi on to sklene, na kar potem se sestane predsedstvo SFRJ in razglasi izredne razmere v Sloveniji. To je bila situacija tistega dne. Kot udeležen s polnočne seje, vem, kako je lahko opišen dramatiko te seje. Začelo se je sredi popoldneva. Milica Stanivuković iz Hrvaške gre in postavi upravičeno vprašanje, zakaj se ta seja sploh sestaja. Skratka vprašanje o dnevnem redu. Na kar se začne razprava o dnevnem redu, v tej razpravi smo od vsega začetka zelo ostro sodelovali predstavniki Slovenije. Zanimivo za zgodovino je to, da smo bili trije filozofi, tisti, ki smo vodili besedo o dnevnem redu in to poleg, torej, mi trije s Kreftom in Šukletom. Bilo je cela vrsta replik, odgovor in tako naprej in tako dalje. Vse to repliciranje je trajalo do 8 ure zvečer. Skratka, s tem je bila ta seja CK-ja v tem smislu zapečatena, da preden se je prišlo na dnevni red, se ni moglo, ni bilo sklepov že kar naprej, ki bi že bili lepo v večernih poročilih. Potem se je vlekla ta seja še naprej. Med tem časom je bil čas za ustavno sodišče, ki je razpravljalo, videli smo, kakšne odločilne sklepe je ono sprejelo. Zaradi tega, ker ni bilo ne od CK-ja, ne od ustavnega sodišča nobenega podneta, seveda tudi Zvezna skupščina ni mogla priti do kakšnega tovrstnega sklepa. Da povem še naprej o tej polnočni seji. Do približno 3 zjutraj so, kadarkoli je nastopil kdorkoli od predstavnikov armade, je odkrito grozil.
Okrog 3 zjutraj se je klima spremenila. Predstavniki armade so samo še svarili. Zakaj so samo še svarili? Ker se je nekaj pomembnega med tem časom zgodilo. Predsednik Drnovšek se je ukrcal na avion nacionalne kompanije JAT in ko je bil v zraku, je preprosto po mednarodnem pravu s tem bil na teritoriju Jugoslavije in s tem so ugasnila vsa pooblastila njegovega namestnika. Torej, če v to dramatiko postavimo vse skupaj, lahko bolje razumemo tudi to, kakšen velik pomen je imelo dejanje, oziroma prizadevanje našega današnjega referenta. Seveda, ta stvar se potem, tudi potem, ko se je seja končala, ni končala brez incidentov. Ko so nas pripeljali na Batajnico, tam so bili nekateri so se pripeljali z osebnimi avtomobili in na enega od osebnih avtomobilov treščila rampa. Na vprašanje, kdo je odgovoren, kakšna je odgovornost, je bil odgovor, to pa je treba individualno preganjati tega vojaka. To se ve, kaj to pomeni. Nekaj dni zatem je šofer službenega avta Mercedesa doživel v avtopralnici, da se mu je avto sredi avtopralnice zaustavil in je krtača začela drobiti vetrobransko steklo. Rešil si je življenje s tem, da se je odpeljal ven v zratni prestavi. Torej, skratka, v tej dramatiki je treba pogledati to, kar je storil Kristan na tem dnevu. To sem hotel povedati. Hvala vam. Hvala lepa gospodu Božidarju Debenjaku za izrečene misli. Želi še kdo besedo? Izvolite. Spoštovani prijatelj, bom rekla, dr. Kristan, spoštovani auditori. Če dovolite, jaz sem bila povabljena so strani mojega nekdanjega kolega na gimnaziji, malo sicer pred mano je bil, sicer sem pa upokojenka, poznate me morda iz delovanja zdaj, Društva upokojencev na ljubljanski ravni in na državni. Rada bi pa povedala naslednje, kot pravnik, da sem ponosna na našega krajana, dr. Ivana Kristana, da je z ustavno pravnega vidika prikazal osamosvajanje naše države Slovenije. Ko sem slišala, da bo izdal to knjigo z vidika pogleda iz Ljubljane in Beograda, sem se spraševala, ko mi je povabil, kaj bo on predstavil v tej knjigi. Danes, žal je še nisem imela v rokah, ko sem pa poslušala njegovo izvajanje, pa sem si dijala, morda bi bil boljši naslov osamosvajanje Slovenije z vidika, ustavnopravnega vidika. Upam in pričakujem, ker je tu med nami nekaj ustavnih pravnikov, profesorjev na pravni fakulteti, da bodo morda imeli pogum in to osvetlitev, ki jo je prikazal dr. Kristan, morda še dopolnili. To poudarjam zato, ker malo je takih med nami, takrat bilo, danes pa še morda manj, ki se borijo z argumenti, to, kar ste vsi poudarili, tu je neizprosen dr. Ivan Kristan, zato, da bi obranili ustavna načela in obranili moralna načela. In nismo danes morda nič na drugačnem razpotju v razvoju te naše države, ko je treba biti bitko za to, da bi ohranili in obranili naš pravni red, pravno državo in s tem seveda ustavna načela. Vesela sem,
da je dr. Kristen na, v svoji knjigi in v kratki predstavitvi opozoril na eno tematiko, o kateri bomo tudi v ponedeljek razpravljali v državnem svetu in se zahvaljujem predsedniku, da omogoči tudi nam, upokojencem in tistim, ki so zainteresirani za, bom rekla, to, da glas in oblast pripada ljudstvu, ko bo govora o volilni zakonodaji oziroma tudi o našem projektu, ki ga je Zveza društev upokojencev Slovenije predlagala državnemu zboru, ampak je zaenkrat še v predalo, ker je na dnevnem redu nekaj drugega. Zaenkrat. Hočem s tem samo povedati naslednje, da sem ponosna na dr. Ivana Kristana, pa čeprav mu da po 20 letih, da je ta knjiga izšla in upam, da bo tisk naši javnosti verodostojno prikazal pomen takega osamosvajanja z vidika ustavnopravnega vidika. Poudarjam zato, ker žal v vseh knjigah, ki smo jih doslej lahko prebrali in upam, da ste tu, tisti, ki sedite, jih kar nekaj, žal nam je prikazan bolj ta politični vidik z leve ali desne. Naši generaciji, ki bo za nami prevzemala odgovorne dolžnosti in morala skrbeti za obstoj in razvoj te države, bi bil bolj potreben prikaz takega vidika. Hvala lepa. Zahvaljujem se gospe Anki Tomovšek. Sedaj pa vabim k besedi prvega predsednika Republike Slovenije, gospoda Milana Kučana. Izvolite. Torej, jaz sem Milan Kučan in oglašam se samo zaradi te ga prikaza dramatičnosti neke seje, čeprav se mi zdi, da bi bilo veliko pomembneje ob tej knjigi razpravljati o nekih konceptualnih razlikah, ki so se takrat v Jugoslaviji postavljale, to je o razliki med odcepitvijo in razdružitvijo, to je omenil profesor Repe. Ampak o tej seji bi rad povedal tole, sklicana je bila na hitro, in najprej prišel iz Slovenije protest zoper sklic takšne seje. Pred odhodom v Beograd je bila seja Centralnega komiteja Zveze komunistov Slovenije z člani Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije iz Slovenije, kjer smo se dogovorili za stališča, za taktiko in za ravnanje, če bi stvar tekla v smer, ki smo jo predvidevali in ki se je potem pokazalo tudi za resnično. Ta rešica Vukmirovičeva, takrat je, dokler smo mi bili v zraku, zadrževala z dolgo razpravo o dnevnem redu tam prisotno večino, dokler mi nismo prišli v Beograd in dokler nismo mogli sodelovati na seji. In zato sem jaz bil takrat in sem je tudi danes hvaležen. Seja je imela dva cilja. O enem je tu govora, se pravi pritisk na ustavno sodišče Jugoslavije. Nisem prepričan, da je na koncu ta sklep bil sprejet. Ostalo v mojem spominu nezapisano. Osnovni razlog pa je bil pritisniti na Slovenski centralni komitej, da prepreči sprejem amandmajev drug dan v Slovenski skupščini. In temu smo se uprli. Šla je razprava tako daleč, če se spomnite, Vinko Hafner je takrat uporabil svoj prst, ne, znamenito z polemiki z Miloševičem, v eni od replik, kjer sem moral jaz odgovarjati, sem rekel, če dovolite, načelo demokratičnega centralizma je eno načelo, ampak mi smo najprej Slovenci in potem komunisti. To se je dogajalo tist dan. Hočem povedati samo tole, ena od ključnih namer je bila pripraviti Slovence, da sami preprečimo sprejem teh amandmajev. Po tiste dramatične seje zjutraj smo se peljali z letalom domov. Božidar Debeljak, mogoče to pozabil, mi je takrat rekel, no, zdaj pa, ko pristanemo, lahko poljubiš tla, ko dela to papež. Janez Kocijančič, ki je bil takrat direktor Adria Airwaysa, je rekel, ne, je rekel, papež poljublja zato, ker se vozi z Alitalijo. Toliko, hvala lepa. Zahvaljujem se bivšemu predsedniku Republike, gospodu Milanu Kučanu, za izrečene misli in želi še kdo besedo? Izvolite.
Dobar dan, sem Simona Drenik in mislim, da pripravljam mlajši generaciji danes prisotnih na tem predavanju. Lahko pa rečem, da se zahvaljujem dr. Kristjanu za to posebno publikacijo. Zakaj posebna? Jaz se veliko ukvarjam z osamosvajanjem Slovenije iz mednarodnopravnega vidika in tukaj mislim od nasledstva pogodb do drugih vprašanj, od meje in do drugih sodobnih vprašanj, tudi na mednarodni ravni. In lahko povem, da smo pri tem vedno naleteli tudi na pomembno vprašanje glede ustavnopravnih vidikov položaja Slovenije v nekdanji SFRJ. Namreč dejstvo je, da Slovenija je naslednica Jugoslavije, čeprav danes ob kakšnih razpravah tudi si že skoraj negotov. In da smo se v 90-ih letih močno celoten politični spektr v Sloveniji zauzemali za to, da smo bili tudi na mednarodni ravni v Združenih narodih priznani. To ni bilo samoumevno. Zato se je slovenska diplomacija, to je bil en glavnih dosežkov slovenske diplomacije, da je bila priznana kot naslednica nekdanje SFRJ in takrat v začetku 90-ih o tem ni bilo dvoma, o tem je bil politični konsenz, da je to v interesu Slovenije. Čez potem 10 let, 20 let, leta 2010 smo naleteli spet na to vprašanje, ko je bilo vprašanje samostojnosti Kosova. In takrat je bila Slovenija pod pomembnim vprašanjem, ali pred meddržavnim sodiščem v Hagu, kjer je generalna skupščina postavila vprašanje glede svetovalnega mnenja, Slovenija vendarle poda svoje stališče. Moram reči, da je bilo politična razprava o tem težko v Sloveniji. Na koncu smo se nekako dogovorili in uspeli s tem, da je Slovenija dala svojo izjavo. In tako imamo danes pred meddržavnim sodiščem v primeru enostranske deklaracije Kosova stališče Slovenije glede točno teh vprašanj, o katerih je bilo danes veliko govora, vključno z amandmaji iz leta 1989. In tukaj moram povedati, ker to mislim, da se ne ve, tukaj dejansko je imel enega pomembnih prispevkov prav dr. Kristjan, ki je sodeloval z ministrstvom, da smo pripravili, jaz mislim, da dober prispevek, ki je dejansko sedaj vsem v angleščini dostopen na seveda spletni strani meddržavnega sodišča in ki kaže slovenski vidik osamosvajanja. Namreč v teh stališčih lahko zasledite tudi srbski vidik, druge vidike, tudi Kosovo je imel, spet vsaka država ima svoje interese in tukaj je to zelo pomembno. Tako, da bom zaključila, da ne bom predolga, podariti želim, da upam, da bo to zavedanje, da je poznavanje te tematike, torej osamosvajanja Slovenije iz Beograda in Ljubljane, dva vidika, ne samo iz političnega, predvsem iz ustavnopravnega vidika in pravnega vidika, ena ključnih zadev za delovanje Slovenije kot države navzven. S tem se kot diplomati mislim, da se soočamo zelo pogosto, ne samo pri takih izpostavljenih vprašanjih, kot je recimo vprašanje avstrijske državne pogodbe, krajše rečeno, ampak tudi na številnih drugih področjih. Tako da jaz bi se zahvalila profesorju za to doprinos, čeprav knjige še nisem imela v roki, pa glede na vse najne pretekle pogovore in razprave, verjamem, da bo več kot zanimivo in koristno branje. Upam, da je bo prebralo tudi čim več ljudi v nekako v aktivni dobi in bojo potem te informacije lahko pozitivno uporabljali pri svojem delu. Namreč interes države ni interes raznih političnih opcij, to diplomati dobro vemo. Vedno je bilo diplomat zastopa državo, ne neko ali drugo stranko, čeprav ima vsak lahko neko svoje prepričanje. In prav tudi to, ustavno pravni vidiki, pravni vidiki, to je ta podstat, pod katero se ne more iti. Zato še enkrat želim izpostaviti in se zahvaliti, da dr. Kristjan, kljub temu, da se morda kdaj ne strinjamo, nikoli v te pravni argumentaciji, ki pa zmeri perfektna in natančna, ne gre pod nek nivo strokovnosti. In če bo tega zavedanja več, verjamem, da bomo tudi v bodoče šli v pravo smer. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe Simoni Drenik. Želi še kdo besedo? Nisem rad izjema, ampak Anton Rupnik, preprosti slovenski državljan, ki politične zadeve opazuje in od njih razmišlja.
ne bi bil tu, če ne bi bil tudi veliki vneti bralec in občudovalec ne samo profesorsko-akademske pravniške iskrivosti in bojevitosti našega junaka, profesorja Kristana. Mislim pa o vsem spoštovanju in zanimivega, kar je bilo tu memorirano, da je ta naš junak, profesor Kristan, vedno tudi, Srbi imajo besedo v žiži, v vrtincu političnega dogajanja. Danes sem mu zaploskal z veseljem, vendar, profesor Kristan v svoji vnemi ustavnega pravnika za moj državljanski občutek rahlo pretirava, ko govori, da smo državljani bili oropani z omejitvijo namreč referendumskih možnosti, oropani temeljnih pravic po ustavi. Jaz sem kupil danes tudi in hvala založbi ustavo, pogledal si, prebral z veseljem novi člen, 90. člen. Tole bi rekel, krasna so načela, spoštovanje vredna doslednost pravniška, ampak vsaka politika je neke vrste tudi realpolitik. Profesor Debenjak bo menda, vsi vemo ta nemški pojem. Če generacija smo, ko se dobro spomnimo, kako so Francozi zabredli v grozno krizo parlamentarizma večstrankarskega in vsi srečni poklicali starega generala nazaj, da jim je prišel vladati in preurediti državo. Zakaj o tem govorim? Mislim, tisti, ki pri nas ni spoznal lani, da se plemeniti žlahtni princip vseljudskega glasovanja referendum na najbolj grob strankarski način izrablja, da je postal krasno sredstvo v najbolj, da ne bom nehigijenskih izrazov tu uporabljal, nemogočih metod politikantstva. Mislim, tisti je preveč profesorsko se spoštovanjem čeka, dosleden in se izogiba realnosti. Ni samo referendumska zadeva ta spoštovani profesor in ustavni pravnik, vidimo, da se tudi z ustavnim sodiščem isto dogaja, dokler to ne bo urejeno. In tu bi končal še enkrat z izrazi vsega spoštovanja. Ja, moramo biti, se soočiti vendarle z grudimi realnostmi. Hvala. Zahvaljujem se gospodu Antonu Rupniku za izrečene misli. Sedaj pa, gospa, mislim, da ste želeli prej spregovoriti. Izvolite. Pravzaprav je nekako predrzno, da se po teh pomembnih predstavitvah o pribranju te knjige in po zelo pomembnih razpravah oglasim jaz, ki nisem niti pravnica, niti ne prihajam iz visoke politike. Sem pa Majda Šlajmer-Japelj in sem bila državna svetnica v prvem mandatu s predsednikom Ivanom Kristanom. In en vidik, ki morda danes ni ravno najbolj poudarjena tema razgovora, je pa silno pomemben za politično življenje v Sloveniji, je ta, da smo se vsaj v državnem svetu naučili delovati politično, da smo nas je učil politične kulture, da nas je ob tem, ko je k sreči bil profesor ustavnega prava kot prvi predsednik državnega sveta, znal usmerjati vse tiste, ki smo prišli dobronamerno, vendar zelo raznoliki v ta prvi državni svet. Dal nam je možnost,
da smo se razvijali, da smo sodelovali, da smo imeli svoja mnenja in nas je tudi združeval. Združeval tako, da smo ne oziraje se na raznolikost, s katero smo prišli, našli tisto, kar nas združi in zaradi česa v tej hiši sedimo. In še nekaj, kar danes, ko poslušam razprave raznih teles v tej hiši, kar zelo cenim. Profesor Kristan nikoli ni dovolil, da bi razprave, magar tako vnete in vroče in po svoje upravičene, prišle mejo normalne kulture. Nikoli ni dovolil, da bi oblatili to hišo s prostaškim izražanjem in da bi se normalno nasprotovanje, ki obstoja ne v državnem svetu, morda jasno tudi v državnem zboru drugače, da bi se lahko izrazilo na nekulturn in prostaški način. To je tisto, česar se moramo vsi, ali se morajo vsi politiki, vsi predstavniki ljudstva naučiti, ker kulturo ocenjujejo tudi po tem, kakšna je kultura naših predstavnikov v tej pomembni hiši. Hvala vam. Zahvaljujem se bivši članici državnega sveta, gospe Majdi Šlajmer-Japelj, za izrečene besede. Želi še kdo besedo? Če ni več želje po razpravi, ugotavljam, da smo predstavitev knjige uspešno pripeljali do konca. Aha, še avtor želi še zaključno besedo, izvolite. Ja, jaz se zahvaljujem Breku za zelo dobrosrčen, prijazen Breku pozdrav knjigi. A ne? Vesel sem, da vendar je med vami nekaj vas opazilo, da je tu bila pomembna poanta tega mojega dela pravzaprav vztrajanja na ustavno-pravnem vidiku te zgodbe, zgodbe osamosvajanja. Težko bi zdaj odgovarjal na nekatere breku izrazniko naprej, ampak se mi zdi, da bi prijatelju Antonu Rupniku, ki je skeptičen do moje kritike spremembe 90. člena in pravi po nemško realpolitik. Ja, dragi moji Tone, če se bomo mi odpovedali na čelu ljudske demokracije, ki je zapisana v 3. členu ustave in ni spremenjena, če se temu odpovemo na račun realpolitik, potem nismo vredni te demokracije. Vendar je treba upoštevati, da je ta Breku to načelo oblasti ljudstva sedaj postavljeno pravzaprav dejansko na nivo, da ni več referendum vreden te besede. Jaz sem se ves čas zavzemal in tudi v tej kritiki te spremembe, sem se zavzemal za to, da mi sedaj, ko je sprejet koncept potrditvenega referenduma, za razliko od prejšnje, ko je bil, zdaj je zavrnitve, prej je bil potrditveni. Sedaj je stvar zelo enostavna. Prej je bilo treba dobiti tuk in tuk glasov, da si zakon potrdil. In takrat je bil problem pravzaprav kvoruma, ne? Ker je bilo težko pravzaprav doseči, da bi ti 50% volivcev dobil to, kar je za ustavno spremembo se zahteva, še zdaj. A ne? Ampak, ko pa gre za zavrnitveni referendum, pa je treba zbrati tiste državljane, tiste volivce, ki se ne strinjajo z zakonom, ki ga je državni zbor sprejel. Tu je predpostavka. Ljudstvo zaupa državnemu zboru. Ga je izvolilo, to je naš zakonodajni organ. Skratka, vedno se strinjamo, predpostavka. Če pa se ne strinjamo, pa je treba dati ljudstvu pravico, da reče, s temle zakonom se pa ne strinjamo. In problem te spremembe sedanje je ta, da je ta kvorum, kot bi rekli, prenizek za mojo oceno. Da je to, da je samo 1/5 volivcev zadostuje. 1/5 zadostuje pravzaprav, da prepreči uveljavitev zakona. To je premalo. Če je predpostavka, vsi volivci 100% se strinjamo z državnim zborom, vedno. Kadar se ne strinjamo, povemo in gremo na referendum. In če lahko 1/5 volivcev preglasuje 4/5 volivcev, tisti, ki se strinjajo in so ostali doma, s tem so glasovali, ko so ostali doma.
ena petina ne sme preglasovati pet petin, štiri petine. To je problem te spremembe, dragi Tone. Jo. Oprosti, evo, da ti pred auditorijem. In evo, jaz bi se gospe Šlajmerjevi zahvalil za prijatelj vsednog. Meni se zdi, smo res veliko delali takrat v prvem mandatu državnega sveta in jaz sem se tudi veliko naučil pravzaprav kot profesor za prakso. Pri Simoni Drenikovi se tudi zahvaljujem za njeno oceno. Evo, jaz sem vesel, da sem lahko pravzaprav sodeloval pri teh vprašanjih, zlasti takrat, ko je šlo za Kosovo, in jaz sem, moram reči, tudi se, ko sem se srečal z Miloševićem v Hagu, pravzaprav sem jaz v Hagu, marsikaj lahko z Miloševićem obračunal, kar nisem doma mogel. Jaz Miloševića nikdar nisem srečal v Beogradu. V Hagu smo pa lahko povedal tudi zgodbe, ko je on pravzaprav takrat kršil vse predpise. No? Tako da, evo, jaz sem zadovoljen, da, evo, gospa Simona Drenik, ispred ministrstva zunanje zadeve je zaznala moje pozitivno delovanje. Torej, vsem hvala lepa. Se priporočam za pripombe, prej sem se šalu, vse pripombe dejte, ko boste prebrali knjigo, da bova s Koritnikom pripravila drugo izdajo knjige. Hvala lepa. Zahvaljujem se doktorju Ivanu Kristanu še za zaključne misli. Mislim, da je prav, da kakšnih replik ne dopustimo, ker je avtor seveda s tem tudi zaključil. Naj vas samo še obvestim, da je knjiga na razpolago v predverju dvorane. Najkasneje jutri bo na spletni strani Državnega sveta na voljo audio-video posnetek celotnega današnjega dogodka. Zahvaljujem se avtorju za izkazano čas, da mi je dovolil, da moderiram predstavitev te knjige. Vam, spoštovani navžoči, pa se zahvaljujem za udeležbo in sodelovanje in vam želim prijeten dan.